Živimo v času, ko je idealni delavec postal visokomobilni začasni delavec, prekarec, ki ima takšno ali drugačno obliko samozaposlitve. V klasičnem kapitalizmu so lastniki kapitala izkoriščali delavce z mezdnim delom. Danes pa se zdi, da so tudi izkoriščanje outsourcali. Saj so delavci kot svoj lastni zaposlovalci postali obenem tudi nosilci svojega lastnega izkoriščenja. In v tem času, v času atomiziranega, prekarnega, samozaposlenega delavca, je morda vendarle napočil trenutek, da ponovno premislimo koncept samoupravljanja. Ideja je, da so lahko združeni delavci tudi lastniki kapitala in proizvajalnih sredstev. Veš pa, kaj jih tega ne znam? Dobrodošli na Elsinor. Moje ime je Hamlet in povedal vam bom svoj monolog.